Slovenski atletski klub se je hotel doma posloviti od svojih navijačev v zadnjem krogu pred zimskim odmorom zmago. Ostalo pa je pri hotenju, kajti nasprotnik, kooperacijski klub Pašing Lask Juniors, je iz Celovca odpeljal popolnoma zasluženo vse tri točke. Samo za nekaj minut je po zadetku domačih vzplamtela v športnem parku Velceneg iskrica upanja. Gostje pa so to iskrico takoj spet podušili in si zagotovili zmago. SAK bo prezimil na predzadnjem mestu lestvice. Zgodba o porazu SAK ni nova in se je v tej sezoni velikokrat ponavljala. Začetek in konec pa sta vedno enaka. SAK v belem začne zelo dobro, Biščan pošlje na podjeksa, mreža nasprotnika pa ostane deviška. Potem individualna napaka. Predbožično darilo, tako rekoč. Pašing, hladno krvan, po desni strani, v sredini številka 14 in Felba se ne obotavlja nič proti ena v 10 minuti. Pol ure je stara tekma, ko beli gostom podarijo drugo darilo večera. In tudi v tem primeru se nasprotnik zahvali. Grgič, nič proti dve. Zaostanek v prvem polčasu, tudi to nič ni novega, kaj storiti v odmoru. Šele 6 minut sta ekipi spet na igrišču, ko se prižge v belem taboru iskrica upanja, Perkonik, Globst, Riedl in Biščan se upiše v knjigo strelcev, 51. minuta, le še 1-2. Tudi naslednji del zgodbe je znan. SAK pritiska, hoče izkoristiti negotovost gostov in ima veliko, veliko priložnost za izenačenje, pa je ne zna izkoristiti. Na to dobijo gostje tretje darilo večera in ga seveda rade volje sprejmejo, spet po levi strani, nemočna obramba in Freudenthaler ima v 62 minuti srečanja svoje veselje 1-3. Na to še nameček zmeda v beli obrambi, sledi logično četrti zadetek gostov. Tokrat prosi za objem Felbe 1-4. Klofuta za popotnico v zimski odmor peče pošteno, ker bi bilo lahko tudi drugače. Na drugi strani, ko smo imeli tistih 10 minut do drugega polčasa vse v rokah, dve šanse, še nismo zabili in to je pol tako. V nogometu ne manjka veliko, da si od junaka bedak in enostavno mi smo sami sebe, bom rekel, zmagali. Kljub temu, da so te fantje, ki igrajo za Pašing, zelo talentirani in pa kvalitetni. Tako hudo ni, kot nekateri mislijo, da je grozno, da je strašno. Imamo 9 točk, mi poznamo takšne situacije, vemo tudi, zakaj je poškodovane in. Pripričan sem, da bomo prišli ven iz te krize, naredili bomo to, kaj možno, kljub vseh finančnih težav, ki jih ima trenutno SAK, to je dejstvo, vemo tudi, zakaj, iz kakšnih razlogov, ampak dejstvo je, da mi ne bomo izpadli iz te lige. Zadnji prvenstveni strel sezone je za nami, pred nami dolg odmor in upanje na boljši jutri slovenskega atletskega kluba.